Užitne divje rastline, kakšno neznano vesolje je zdaj to. Zelo okusno, povsod prisotno, krepčilno, zdravje spodbujajoče, posebej pa, ko gre za neodvisnost in samooskrbo, so užitne divje rastline na prvem mestu. Ne smemo pozabiti, da vse, kar gojimo, sejemo, kupujemo semena, imamo svoja, vse te rastline izvirajo iz teh, ki so bile nekdaj divje. Pač udomačili v narekovajih smo jih, tako da so solate velike, manj grenke, jabolka debelejša, manj trpka, vendar vsi ti predniki gojenih rastlin so še vedno z nami. In kar je najbolj spodbudno in zanimivo, v povprečju vsebujejo 3-4x več vitaminov in rudnin kot gojene rastline, naprimer pleveli so skoraj vsi užitni in po prehranski moči prekašajo vso gojeno zelenjavo. Torej, kdo se zdaj bori s kom? Seveda pa v naravi raste veliko, veliko užitnih divjih rastlin, pri nas približno najmanj 2000 od približno 3500 vrst, kolikor jih samoniklo raste v Sloveniji. Tako da, če imaš, ki je tukaj lepo vse naokrog, je čudovita rastlina za vstop v to zelo prijetno, okusno in poživilno vesolje, prehransko in tudi drugače. Pomaga nam spremeniti pogled na to, kaj je hrana, kaj ni hrana, kaj sploh je in kaj sploh ni. Kajti v sodobnem svetu večina tega, kar velja, da je, ni. Torej, ni resnično, temveč izmišljeno in sprogramirano. No in ko utrgam, če imaš, ga pripravim v solati, bodi si, da ga pojem kar takega, pripravim namaz, ga vložim kot pesto, sem že eno stopničko bližje pristnemu stiku z naravo in bivanju v njej, kajti ni pomembno samo, da nabiramo te rastline, ampak da smo čim več časa zunaj, v naravi, v stiku z naravnimi elementi, z biti narave. No in to sem vse skupaj strnil že pred časom v knjigo Divja hrana. Ta je šla že leta 1995, vendar se je še vedno izkazala kot zelo primerna za vstop v svetu užitnih divjih rastlin, kajti v njej so predstavljene naše najpogostejše, najlažje razpoznavne, pa tudi najbolj okusne divje rastline. Tako da z njeno pomočjo lahko kar enostavno najprej spoznamo rastlino, vemo, kako jo naberemo in potem seveda tudi pripravimo. Naprimer, če imaš, kadar smo zunaj na izletu, lahko ga kar pohrustamo takega, kot je, lahko ga zamešamo v kakšen riž ali pa fižol, če ga imamo v sabo, damo v sendvič in je. Tako da, prijeten divji tek.